Prihodno soboto bodo mariborske osrednje ulice oživele. Promet bo zaprt na glavnem trgu, na glavnem mostu, na delu Svetozarjevske, delu Partizanske. Ljudje bodo lahko prišli na ulice, izražali svoje mnenje, se zabavali, poiskali najboljše kupce, gostince in tako dalje. Maribor bo enostavno simuliral nekakšno uvod v Evropsko prestolnico kulture. Kaj se obetate od 23. maja? Torej, 23. maja predvsem želimo narediti preizkus, kaj pomeni, če bi nekatere ulice, nekatere prometne povezave, nekatere smo navajeni, da jih forsiramo z avtomobili, naprimer, ali z drugimi prevoznimi sredstvi, da jih ta dan zapremo, preverimo, kako bo mesto funkcioniralo, predvsem pa, da pozovemo razne inštitucije, občanke, občane, da premislijo, kaj bi lahko vse počeli na ulici, če ne bi bilo tam aktivnega prometa, torej motoriziranega. In v tem smislu pričakujemo določene izkušnje, tako pozitivne, kot verjetno tudi nekatere negativne, ki bodo dobra priprava torej na to, kar želimo narediti z vidika prometa v mestu do kulturne predstavnice leta 2012, povezano z večjo kvaliteto življenja v Mariboru, s tem, da bi ljudje premislili, kaj sami lahko naredijo, so da bi bilo življenje v mestu prijetnejše. Se pravi, da gre za nekakšen test? Gre dobesedno za eksperiment, gre za to, da preverimo funkcioniranje na zadnje tudi naših služb, da treniramo prijaznost, v bistvu, ne, tudi tisti, ki so zadolženi za to, da skrbijo za odločen red v mestu, govorimo o policaji, govorimo o redarjih, govorimo o uradnikih in predvsem govorimo o tem, da je to dan, ko lahko tako javne inštitucije kot torej druge organizacije premislijo, kaj bi lahko naredili na glavnem trgu, na starem mostu, na Koroški cesti, če ne bi bilo tam motoriziranega prometa. Da bi si stroka in občani podali roke na tisti dan. Za tisti dan si želimo, da se družimo, za tisti dan si želimo, da premislimo, kaj lahko naredijo gostinci, kaj lahko naredijo trgovci, za to, da je mesto bolj živo, kaj lahko naredi prevoznik v javnem prometu, torej podjetje Violia, kaj lahko naredijo taksisti, lastniki garažnih hiš, tisti dan in iz tega ven črpati izkušnje, kaj bi lahko naredili tudi ostale dneve, da bi bilo mesto bolj živo, da bi bilo v tem mestu še lepše živeti kot je. Se pravi, nekakšna simulacija za prihodnost. Tako. Kakšen odziv pričakujete od akcije? Pričakujemo odziv. Zna biti, da bo zelo dober, zna biti pa, da bo malo manj dober. Jaz sem optimist in si zelo, zelo želim, da bi bil ta odziv dober. Seveda bo odvisen od tega, kako bomo sposobni v Mariboru cel dogodek skomunicirati. Jaz mislim, da je to tudi pravzaprav edina dodana vrednost, ki jo lahko Maribor v primerjavi z ostalimi projekti in prestolnicami izvede, namreč o vsebini kaj močno novega si ne moremo zmisliti. Umetniški koncepti so zelo individualna stvar. To, kar pa lahko izvedemo, je pa to, da se Mariborčani spravimo kot ljudje, kot posamezniki, kot inštitucije, kot mesto in kot firme na ta način skupaj, da si pokažemo, da se znamo zmeniti. To se pravi, vi pričakujete nekako tako, da bi Maribor pokazal, da je Maribor kot celota, mesto, vsi od najnižjih slojev do institucij. Radi bi, da v Mariboru dosežemo to, da Maribor postane mesto odprte komunikacije, v katerega v mestno jedro pride nekdo zaradi tega, ker ve, da je feeling fine, da je vzdušje prijazno, da če boš prišel, te bo nekdo pozdravil, da se smeš nasmejati, da smeš se prijeti za roko, da smeš se pogovarjati o zanimivih stvareh, da smeš recimo razmišljati o vrhunski literaturi, kot bo to primer v Speaker's Corneru, da smeš razmišljati o kreativno, kot bo to Magdalena na nek določen način prezentirala. Oni vejo, kako bojo to naredili. In da lahko pokažemo tudi čisto take preproste možnosti, ki jih z področja odnosov med ljudmi poznamo, kot je na primer čisto preprost objem. Kaj pa mislite, da socialna struktura Maribora, sedanji gospodarski položaj, recesija in tako dalje, ne bo pokazala svojega obraza tudi pri tem?
Zagotovo se tega ne da zanikati, tako kot se ne da nikdar zanikati stvari, ki niso v redu, tako se pa ne da tudi nikdar zanikati, da obstajajo v vsakem trenutku energije, priložnosti, ideje. Če pomislimo na to, kako so ljudje preživljali mnogo hujše čase in so jih znali preživeti s pesmijo, s smehom, z ironijo, s samo ironijo, kar je tudi pomemben element. Ja, jaz mislim, da obstaja veliko dobrih stvari in ravno to je morda najbolj čudno pri vsem skupaj, da se naenkrat začenjamo, ne naenkrat, ampak da se tokrat koncentriramo na tem, kar je dobrega v ljudeh kot posameznikih, kaj je dobrega v zgodovini mesta Maribor in kaj je dobrega v otrocih naših, ki bojo najbolj pomemben, oziroma so že zdaj najbolj pomemben gradnik prihodnosti tega mesta. No, samo glede morale pa izgradnje otrok, ker ste prej podarjali tudi, ja, da na otrocih bo počivalo in tako dalje, za otroke delamo. Pa me zanima, ker smo zadnjih 12 let mi otroke zanimali, oziroma so dobili popolnoma druge vrednote v glavo. Ja. In to odpraviti po generacije trajajo, to taki 23. maja, pa če jih bo 5-6, leto za leto bo premalo. Ja. No, to, kar je mogoče glavna poanta, ne? Glavna poanta je, da o stvarih lahko delaš, oziroma lahko razmišljaš, lahko jih pa delaš, lahko jih izvedeš. Ne? In za mene je ravno ta zelo kompleksna situacija, tudi zelo velik človeški in intelektualni izziv. In jaz trdim, da v Mariboru smo sposobni ta izziv dobro preskusiti in v tem vidim, kot rečeno, predvsem to, da se naučimo ali pa da se ozavestimo stvari, ki jih v resnici že prav dobro znamo. Ne? Nihče ne more reči, da ne zna iti v mesto pa nekoga lepo pozdraviti ali pa ga objeti, če je treba. Ne? Treba je to samo se spomniti, da to funkcionira. Ne? In ko se enkrat tega spomniš, se lahko spomniš nekih drugih stvari, podobno kot kepa, ki se začne kotaliti po bregu. Ne? In to je želja. Ne? To je želja. Želja je, da se zbudi v mestu želja po umetnosti življenja, po lepem v življenju, po lepem v odnosih. Samo kako ste vi pripričali nekoga, oziroma 40-30% najmanj Mariborčan, ki se vsak dan borijo za preživetje od te. O ničemer ga ne bom mogel nihče prepričati, človek se vedno o zadevi lahko prepriča samo sam. Če mu daš primer, priložnost, pokažeš mu, evo sliko, ne, vidiš to, tako tudi gre, se pa lahko v njemu morda zbudi kakšna iskrica, ne, ki pa bo v njemu nekaj povzročila. Ne. To, kar je nedvomno dejstvo, je, da vsak impuls, ki ga v možgane prejmemo, pusti globoke posledice. Če je impulzov, ki jih prejemamo danes, veliko iz smeri negativnega, grobega, neprijaznega, so pač to tisti impulzi, ki potem prihajajo iz podzavesti. Ne? In mi v Mariboru imamo potenciale, imamo že zdaj ogromno prireditev. Ne? Če omenim samo festival Maribor, pevski festival Maribor, če omenim Magdaleno, če omenim, ne vem, še dosti tega je brez veze, da bi naštevali, če omenim ne na zadnje Lent, ne? So to izjemno pomembni elementi, ki že kažejo, da v Mariboru smo sposobni hoditi, pa polnarediti.